z rumenim kartonom. Tudi Šauši gre naprej oziroma bo podal žogo. To bo poskus strela z glavo. Ne, prekršek v napadu in naši imajo žogo. Še nekaj sekund do konca, spoštovane gledalke in gledalci. Če bo ostalo pri tem izidu, je jasno, da bo Slovenija prevzela vodstvo v skupini C. Da bo s tremi točkami pričakovala na Ellis Parku ZDA, da bo Alžirija prvič na otvoritveni tekmi, svoji otvoritveni tekmi svetovnega prvenstva izgubila. Da bo Slovenija prvič zmagala. Še malo, še nekaj sekund. Potem pa bi moralo biti vsega konec. Sodnik iz Gvatemale gleda svojo uro. Tekme še ni konec, kajti piskov je prekršek nad Pečnikom. Jasno, živci Alžircev so napeti kot strune, tekme bi že zdavnaj moralo biti konec. Meni pa je cena, ko vidimo prvi naši zmagi. Še malo, še malo, počakajmo do konca. Ni konec, ko še ni konec, pravijo. Rumeni karton zdaj tudi za Jebdaja. Mučna tekma, toda naši so na tej tekmi ohranili mirno kri, živce izkoristili nekaj redkih priložnosti, posebej seveda Robert Koren tisto o 79 minut in konec! Nacionalnega prvenstva. Ponosen sem na tradicijo kibejevskega sabora.